Priznanje Zlata plaketa Mestne občine Ptuj je letos dobilo Združenje šoferjev in avtomehanikov Ptuj za posebne zasluge in prizadevno delo na področju preventive in varnosti v cestnem prometu, aktivnosti pri izvedbi različnih oblik izobraževanj in projektov z področja prometne varnosti ter doprinos k večji prometni varnosti na širšem območju Ptuja. Društvo je bilo ustanovljeno leta 1951 z namenom, da skrbi za izobraževanje poklicnih voznikov in boljšo prometno varnost. Zato so se sestali vsako prvo nedeljo v mesecu. Danes je društvo preimenovano v združenje. Še posebej veseli so, da je njihova dejavnost v okolju bila končno prepoznana. Veseli nas, da so spoznali tudi drugi, prepoznali naše delo kot tisto delo, ki je pomembno in tisto, ki pripomore tudi k temu, da je prometna varnost na Ptuju boljša in takšna, kot je. Je pa to ena zahvala vsem našim članom, ki so bili člani, torej ki so ustanovili to naše združenje, ki peljejo sedaj to naše združenje in so aktivni na tem področju in delujejo torej na področju prometne preventive skupaj z vsemi ostalimi deležniki, kot so policija, svet za preventivo, redarska služba in tu smo torej tudi na zadnje mi, svet za združenje šoferjev in avtomehanikov Ptuj. Trenutno je v združenju 176 članov, bolj aktivnih je okrog 30, prav vsi pa gojijo poslanstvo biti aktiven predvsem na področju preventive v cestnem prometu. Ja, največ aktivnosti peljemo ravno na prometni preventivi in sicer na varovanju otrok, se pravi torej naših najmlajših, najranljivejših udeležencev v cestnem prometu. Tukaj vsako leto varujemo, pred pričetkom šole, pri vseh šolah so naši člani, na prehodih za pešce, in na tak način torej pripomoremo, da pridejo učenci, predvsem najmlajši, varno v šolo in tudi iz nje.